Ravno na Koroškem so zadnja desetletja prepoznavne ne le po železarstvu, temveč tudi po jeklenih skulpturah, ki nastajajo v okviru kiparskega simpozija Forma Viva. Slednja so navdihnile arhitekta Jureta Kotnika pri načrtovanju impozantne hiše na hribu, ki je zasnovana kot trajnostni in nizkoenergijski objekt. Mladi arhitekt je v pestri mednarodni konkurenci letos kot edini Slovenec prejel prestižno evropsko nagrado Europe 40 Under 40 za obetavne arhitekte mlajše od 40 let. Kot kaže, je strokovno komisijo prepričal svojo inovativnostjo in svežino, ki jo vnaša v arhitekturo. V ocenjevanje sem poslal 3 projekte, 2 vrtca in hišo, v kateri smo sedaj. Prvi projekt je bil vrtec Kekec, ki je prvi vrtec na svetu, ki mu lahko otroci sami spremenijo njegov izgled z vrtljivimi paneli in hkrati tudi nakaže neko sodobno izobraževanje, ki gre v smeri vedno večje udeležbe otrok v izobraževalnem procesu. Drugi projekt je bil vrtec Ajda na Ravnah na Koroškem. Ta je pa vrtec z prvo magnetno didaktično fasado na svetu in tudi tam lahko otroci spreminjajo, kako vrtec izgleda, se učijo barv, prepoznavajo oblike, izboljšujejo koordinacijo oči in rok in podobne inovativne elemente in vrtec je lahko vsakič drugačen. Ta hiša, v kateri smo sedaj, ta je pa tudi primer, mislim, redek primer sodobne arhitekture v tem okolju. Če bi na parcelo na robu hriba postavili klasično hišo, okrog nje ne bi ostalo nič prostora za vrt. Zato se je Jure Kotnik sodelavcema pri projektu, arhitektoma Andrejem Kotnikom in Črtom Čučkom, odločil za preoblikovanje hriba. Hkrati so hiši namenili izrazito dinamično obliko. Gradnjo oziroma so oblikovanje hiše so narekovali zunanji podatki, se pravi lokacija in tudi postavitev, glede na to, da gre za rob hriba. Smo želeli pridobiti čim več nekih površin, kar smo lahko dosegli z zamiki volumnov in tako smo dobili dokaj razvejeno hišo z veliko terasami, tako da smo v bistvu zraku oduzeli prostor in ga dodali. Arhitekt je upošteval, da je investitor entuzijast, ki aktivno sodeluje na simpoziju sodobnega kiparstva z jeklom na Ravnah. Zato je obliko stavbe in kovinsko fasado navezal na skulpture Forma Vive. Filozofsko ozadje je zagotovo del, ki v bistvu osmisli oblikovanje, da ni to nek čisti formalizem, ampak je hkrati gre za to pametno funkcionalno rešitev z pomočjo tudi nekega kovinskega ovoja. Lastniki so si predstavljali, da bodo imeli drugačno hišo, se pravi ne klasične dvokapnice in tudi glede na to, da je ta pozicija, lokacija na precej strmem pobočju, je bilo pričakovano, da to ne bo neka klasična enodružinska hiša, ampak da bo ravno zaradi tega lahko nekoliko drugačna kot ostale. Posebnost družinske hiše je poleg oblike prinesla tudi uporaba različnih gradbenih materialov. Del hiše je v betonu, del je v opeki, to je seveda zato, da se hrib lahko utrdi. Nad tem pa je konstrukcija lesena, ker je lahko zaradi tega hiša kar 6-krat lažja, kot če bi bila naprimer iz betona in opeke. Pa tudi nekatere detajle smo prav zaradi tega lahko izvedli, kot naprimer, da ni tega kolenčnega zidu, da je steklo od tal do stropa. To nam je omogočila lesena gradnja v kombinaciji z jeklenimi nosilci. Moderna stavba, ki danes strumno stoji na robu hriba, je pred začetkom gradnje prinesla kup izzivov ne le arhitektu, temveč tudi strokovnjaku z področja statike. Njena lokacija je izjemna, se pravi, to je popolnoma nasut teren, na nekaterih delih tudi preko 10 metrov in samo zaledni del hiše praktično stoji v stabilni hribini. To je nekako prvi del, ki je bil v začetku projektiran, nekako zelo izpostavljen. Potem smo pri tej hiši kombinirali, bom rekel, kar vse tradicionalne gradbene inovativne materiale, to pomeni od betona, opeke, jekla in pa lesa križno lepljenih plošč, ki je
najbolj sodobna tehnologija trenutno gradnje in pa potem ena previsna konzola, na kateri sediva, ne, ki je praktično nepovezana med stropnim in pa talnim delom in ta konzola lebdi praktično nad tem previsom in vmes je samo steklo, ni nobenega povezovalnega elementa. Najprej je bilo treba s piloti poskrbeti za stabilnost objekta v hribini. Dostkrat pri temeljenju statiki povzemamo pač neka izhodišča geomehanikov, ki nam morajo zagotoviti, da na teren, ko postavljamo hišo, ki je preko 100 ton, 150 ton težka, da bo njena, bom rekel, pozicija stabilna, mi smo pa praktično v popolnoma nasutem terenu. Ne, tle se nam lahko zgodijo pač površinski zdrsi, globinski zdrsi zemljine, zaledna voda, ne, ker je le hribina in tako naprej. No in potem smo to nekako z uravnoteženosti objekta, kjer smo zadaj postavili zelo težek ta armirano-betonski del z opečnim in s tem podolgovatim traktom pritličnim, ne, preko njega poveznili v bistvu zelo lahkotno etažo. In praktično smo celotno maso prenesli v hribino in to spodno etažo spredaj podprli s piloti, ki so preko 10 metrov globine in glede na optimalni teži, smo v bistvu zelo reducirali število pilotov, ne, ker pač vsak pilot prenese neko obtežbo, lažje, ko imaš konstrukcijo, manj je pilotov, s tem pač poceniš celotno gradnjo. No in na ta način smo nekako dosegli samo globalno stabilnost objekta in potem smo preko te spodne etaže, ki je grajena povsem klasično, poveznili to pravokotno, bom rekel, kot dve napolitanki, ne, ki se pravokotno stikujeta, zelo lahkotno etažo, kjer pa pride do tega previsnega dela in, ne, in je, ker smo praktično tle na previsu, kjer je raščen teren skoraj 10 metrov pod nami, ne, je moral biti pa ta del konstrukcije izjemno lahek. In zdaj z izjemno lahkotnostjo dobimo v konstrukciji probleme, večje vibracije, večje deformacije in tako naprej. In mi smo tu kombinirali jekleno okvirno konstrukcijo, ki je sestavila celoten okvir, se pravi zgorne, če rečemo diafragme, in pa spodne diafragme, tla in strop. In noter med to je pa napeta lesena konstrukcija, masivna, se pravi, ki drži to povezano togo strukturo jekla. In te dve konzoli, ne, zdaj nihata čisto po svoje. Zgorna konzola glede na obtežbo snega, glede na obtežbo, recimo, če bo že džakuzi je bil predviden na vrhu, spodna konzola pa glede na, se pravi, stalno obtežbo, ki je tu prisotna in glede na skupine ljudi, ki se tukaj not nabirajo. In zdaj ta diferenca med tema dvema delovanjema je tudi do 2 cm. In to je bilo treba zdaj upoštevati v postavitvi teh stekel, ki praktično plavajo, ne, znotraj tega sistema v tej konzoli. Pročelje je kovinsko, s čimer Jure Kotnik izkazuje spoštovanje do kraja, v katerem je doma železarstvo. Za fasado ni zbral železa, ker bi to kmalo začelo rjaveti, temveč je uporabil zlitino bakra in cinka, ki je trajen material. Takšno fasado je uporabil že Plečnik na Caharlovi hiši na Dunaju. V hišo vstopimo skozi prostorno vežo v sredinski etaži, ki je neposredno povezana z jedilnico in kuhinjo. Naravnost iz veže nas pot popelje v dnevno sobo, odkoder se odpira pogled na eni strani proti središču mesta in železarni, na drugi pa na okoliški gozd. Najbolj spektakularni je zagotovo ta previs, ker tudi iz tega je pogled čez po celi dolini, po železarni in sploh zaradi želje potem, da bi imeli pogled skoraj 180 stopinsko steklo, je tudi ta najboljši del hiše po mojem mnenju. V zgornjem nadstropju je ob stopnišču velika vgradna omara z drsnimi vrati, po hodniku pa se pride do spalnic, kopalnic in dodatnih teras. Prehodi med prostori so zelo odprti, prostori so prostorni, se pravi odprti zaradi svetlobe, veliko je steklenih površin, kar dela bivanje v hiši zelo prijetno, v bistvu si napol zuni, notri, a hkrati zuni. V kletni etaži, v katero se lahko stopi skozi vrt, je dodatna kuhinja, katere elementi so zasnovani tako, da jo lahko v celoti skrijemo. V kleti je tudi prostorna pralnica in pred skulpturalno zasnovanim stopniščem še manjši bivalni prostor. Hiša ima veliko
umetnin tudi na zelo nepričakovanih mestih, naprimer posebno je garderobna omara, ki je hkrati galerija, slike pa tudi najdemo po celem objektu in tudi neke kipe, tako da se tudi notraj odraža ta umetniški duh.